Ho appreso con preoccupazione le notizie che giungono dalle comunità cristiane a Mosul. Spodbujam vas, da ustrajate v molitvi za situacije napetosti in konflikta, ki se nadaljujejo na različnih področjih sveta, posebej na Bližnjem vzhodu in v Ukrajini. Tako je papež Frančišek dejal po molitvi angelovega češčenja na trgu svetega Petra in vernike znova povabil k molitvi. Spomnil je na dogajanje v iraškem mestu Mosul in naše preganjane brate in sestre, ki morajo zapustiti svoje domove, ne da bi imeli možnost karkoli odnesti s seboj. Tem družinam in drugim osebam je papež zagotovil svojo bližino in nenehno molitev. Dragi preganjani bratje in sestre, vem, kako trpite, vem, da vam je bilo oduzeto vse, z vami sem v veri v njega, ki je zlo premagal. Bog miru naj vseh vzbudi resnično željo po dialogu in spravi. Nasilja se ne premaga z nasiljem, je še poudaril papež Frančišek in dodal, nasilje se premaga z mirom. Tanto perseguitati. Io so quanto soffrite. Io so che siete spogliati da tutto. Sono con voi nella fede in colui che ha vinto il male. E a voi qui in piazza e a tutti che ci seguono per la televisione, invito a ricordare nella preghiera. Vi esorto a perseverare nella preghiera per le situazioni e tensioni di conflitto che persistono in diverse zone del mondo, specialmente in Medio Oriente e in Ucraina. Il Dio della pace susciti in tutti un autentico desiderio di dialogo e di riconciliazione. La violenza non si vince con la violenza. La violenza si vince con la pace.